Vas lahko prosim za en time out, za eno pauzo, za nekaj trenutkov pozornosti? Ste vedeli, da postanete povprečje petih ljudi, s katerimi se največ družite? Uspešni ljudje so običajno dosegli svoj uspeh s trdim delom, nenehnim učenjem in prilagajanjem na različne situacije. Spoznati nekoga, ki je dosegel uspeh, lahko služi kot močna motivacija tudi za vas. Uspešni ljudje imajo pogosto pozitivno in ciljno usmerjeno miselnost. Če bi radi uspeh in preboj ter izkoristili več svojega potenciala, vabljeni na dogodek leta za osebno in poslovno rast. Mastermind konferenca bo letos v Novi Gorici od 4. do 6. septembra. Pozor, z nami bo Dylan Ayalu, mojster nezavednih intervencij. Spoznali boste Filipa Holta, enega najbolj znanih angleških hipnotizerjev. Plus 15 odličnih predavateljev za osebno in poslovno rast. Torej, dogodek leta bo v Novi Gorici od 4. do 6. 9. 2023. Na praktičnih primerih boste spoznali umetnost nezavedne intervencije, kako se lahko človek spremeni v 30 minutah ali manj. Preizkusili boste moč hipnoze in samohipnoze na konkretnih praktičnih primerih in indukcijah. Kaj bi za vas pomenilo, če bi vam 17 vrhunskih predavanj lahko zavedno spremenilo življenje? Brezplačno si pridobite več informacij o trenutni akcijski ceni, ostalih predavateljih in vsem, kar vas še zanima o Mastermind konferenci. Obiščite spletno stran mastermindakademija.com, poševnica Me zanima, ali kliknite na povezavo spodaj za več informacij o Mastermind konferenci, ki bo od 4. do 6. septembra 2023 v Novi Gorici, v mestu Vrtnic. Torej, kliknite na link spodaj, prijavite se, pridružite se nam, vidimo se na drugi strani, spoznajte čudovite predavatelje, spoznajte moč programiranja nezavednega uma in vabljeni v mesto Vrtnic, v Novo Gorico, na Mastermind konferenco. Kliknite na link spodaj, prijavite se, pridružite se nam in se vidimo na drugi strani.